Kaj veš o izbrisanih? Izbrisanih? Ja. Kako to mislite, izbrisanih? Skoraj nič. V bistvu jaz menim, da so to priseljenci, ki so pač prišli sem v našo državo zaradi vojne, ki je bila v tistem času. Čakaj, kaj? To obstaja? A to je med drugo svetovno vojno bilo? 92. Si kdaj slišal za izbrisane? Mogoče pa tudi ne. Lada sem naletel na kak video posnetek že. Ne vem, lahko bi se dalo več veliko povedal, sem... Ja, jaz mislim, da ti izbrisani, ko so, da se to zelo popravlja sedaj, da bo prišel na en tak prav tir, ampak gre malo bolj počasi, bojo pa rešili zdajšnji ljudje. Kaj veš o izbrisu? Pred približno 3 meseci mi je kolega prek Instagrama poslal video vrstnice, ki je govorila o izbrisu ravno v času 31. obletnice tega dogodka. In vse skozi tisti video sem se spraševal oziroma si govoril, pa saj niso bili izbrisani ljudje z nestalnim prebivališčem. Saj niso imeli več kot enega roka, da se prijavijo za državljanstvo in sigurno niso bili vsi izbrisani jugofili, ki so nasprotovali samostojni Sloveniji. In čeprav mi je vsebina tistega videa stopila na živc, me je bolj zmotila vsebina v komentarjih. Vse je izpadlo kot variacija istega stavka. Končno je nekdo povedal resnico o izbrisu. No in ta video sem se odločil narediti prav s tem namenom. Da svojim vrstnikom oziroma zainteresirani javnosti predstavim celotno razsežnost izbrisa, celotno razsežnost te totalno nepotrebne kršitve človeškega dostojanstva in prava, ki se je zgodila v mirnem času in da naj služijo taki dogodki kot lekcija za prihodnost. Živajte v ogledu. Kdo je Slovenec? Morda se zdi to kot precej neposredno in preprosto vprašanje z enako neposrednim in preprostim odgovorom. Državljan Republike Slovenije, ki govori slovensko kot materni jezik in sledi slovenskim kulturnim normam. Ampak za vsakega od teh faktorjev obstaja izjema. Ali je potomec slovenskih izseljencev v Argentini s priimkom Novak, ki govori le špansko in pozna le argentinsko kulturo, tudi Slovenec? Morda bi rekli, da je, če se sam kot tako opredeljuje. Ampak kaj pa tisti, ki so prišli k nam v iskanju boljšega življenja, ki so si tukaj izgradili domove, družine in svoje otroke izšolali v našem sistemu, z našim jezikom in z našimi normami? A so oni Slovenci? Tudi če rečete, da niso, a so zares tujci? Slovensko notranje ministrstvo bi leta 1992 trdilo, da so. To so izbrisani. Administrativni akt izbrisa se je zgodil 26. februarja 1992. Prizadel je približno 26.000 državljanov drugih republik SFRJ, ki so v Sloveniji imeli stalno prebivališče. Izbris za slovensko družbo predstavlja enega od največjih tabujev. Sprijazniti se z izbrisom pomeni sprijazniti se z dejanjem, ki ga akademiki in juristi kličejo administrativni genocid. Nasprotniki priznavanja izbrisa kot krivice so ponavadi podporniki istih političnih osebnosti in akterjev, ki so pri izbrisu igrali neposredno ali posredno vlogo. Izbris pogosto označujejo za pase temo, izbrisane proglašajo za jugofile in izdajalce slovenske samostojnosti in v hujših primerih celo pravijo, da se jim ni godila krivica ali da so si sami krivi za to, kar se jim je zgodilo. Od premnogih pričevanjih izbrisanih vemo, da si v očeh države kot izbrisani bil vreden manj kot tujec. Če tudi si tu živel in delal več desetletij, si čez noč postal nelegalen v lastni hiši. Zakaj je do tega prišlo? Odgovor leži v odnosih in dogodkih, ki so privedli do razpada Jugoslavije in slovenske osamosvojitve.
Jugoslavijo je sestavljalo 6 republik in vsak državljan je imel 2 državljanstvi, zvezno državljanstvo SFRJ in državljanstvo republike, v kateri se je rodil. Ker je vse skupaj še zmeraj bila ista država, so lahko državljani rojeni v eni republiki prosto živeli in delali v drugi. Na tak način se je več tisoč ljudi iz drugih jugoslovanskih republik priselilo v Slovenijo ali si v njej poiskalo delo pred več desetletji. Ti ljudje so si tu zgradili domove in družine, bili vključeni v delovno silo ter svoje potomce izobrazili in socializirali v slovenskem okolju. Ampak tako kot velja za vse priseljence, se prva generacija ni popolnoma asimilirala, ker, tako kot danes, so bila določena delovna področja bolj preplavljena z delovno silo iz drugih jugoslovanskih držav, kar jim, poleg odrezavega odnosa strani obče slovenske družbe, ni omogočalo ugodnega okolja za vključitev. Jugoslavija je kot zelo heterogena država imela neko lepilo, ki je držalo vse skupaj. To lepilo je bil Tito. Dokler je državo vodil dobrohotni maršal, so jugoslovanski narodi lahko živeli v bratstvu in enotnosti. Ampak za razliko od sporočila, ki ga morda ta kip za mano podaja, Tito ni bil bog, ni bil večen, temveč je bil človek in kot tak tudi minljiv. Maja 1980 je Tito v ljubljanski bolnišnici doživel svoj konec. In tako kot se je zgodilo premnogim narodom prej, se je zgodilo tudi Jugoslaviji. Ko stara božanstva in načela umrejo, jih nadomestijo nova. V letih po Titovi smrti je zavladala negotovost v jugoslovanski politiki. Predsedniki kolektivnega vodstva Jugoslavije so se menjali letno in država izgubila tisto skupno vez, ki je narode spodbujala k enotnosti. Pravzaprav je bratstvo in enotnost ostal le bežen spomin. V Srbiji je vodstvo Srbske zveze komunistov prevzel Slobodan Milošević, ki je odprto širil populistično retoriko Velike Srbije. Po prevzemu funkcije je znotraj Srbske zveze komunistov upravil čistke in ustvaril zavezništva v jugoslovanski vojski. Zelo hitro so njegove želje po centralistični Jugoslaviji s Srbijo na čelu postale jasne drugim republikam. In ko je leta 1988 v Sloveniji potekal proces proti četverici, bolje znan kot JBTZ, se je slovenska javnost ustrašila tega posega Miloševićevske vojske v civilno sfero. No, vsaj tako je bilo to razumljeno takrat. Ampak poleg strahu pred jugoslovansko vojsko in Miloševićem so bili predsodki Slovencev do drugih narodov Jugoslavije prisotni že mnogo prej. V Sloveniji še danes prevladuje občutek več vrednosti do naših južnih sosedov, za katere že od časa prejšnje države trdimo, da prihajajo sem samo zato, da nam pokradejo službe in ogrozijo naš jezik in identiteto. V tem smislu smo Slovenci prevzeli nadutost naših predhodnih habsburških gospodarjev, kar se tiče Balkana in njegovih ljudi. Vlogo Nemcev in nemščine kot opresorjev v slovenski zavesti pa zdaj v času razpada Jugoslavije prevzamejo srbo-hrvaščina, Miloševićevski Srbi in drugi jugoslovanski narodi. Samostojna Slovenija se je razvila iz podobnega etnonacionalizma kot druge novonastale republike SFRJ. Mržnja in strah pred narodi, ki smo jih videli kot manj vredni ali kot grožnjo za naš nadaljen obstoj, je bila ena od gonilnih sil pri procesu samosvajanja. Tega ne smemo moralizirati, se pa moramo s tem sprijazniti. Pri naših južnih sosedih se je ta etnonacionalizem manifestiral v najhujših vojnih zločinih. Pri nas pa se je manifestiral v nekoliko manjši meri in na bolj družbeni in administrativni ravni. Za zdaj pa prepuščam, da prisluhnete citatu Jožeta Pučnika iz leta 90, torej eno leto pred plebiscitom za samostojnost. Pripravljeni moramo biti, da dediščino Jugoslovanske federacije morda tudi na neljub način odpravimo. Potrebno bo izračunati tudi demografsko, kakšni posledični problemi bi nastali v 5 ali 10 letih skupaj z zahtevami po kulturni avtonomiji. O samem poteku samosvajanja bi bilo mogoče povedati še veliko več, ampak ker to ni osrednja tema tega videa, se bomo osredotočili nekoliko bolj na pravni vidik osamosvojitve in posledičnega izbrisa. 23. decembra 1990 se je več kot 90% volilnih upravičencev udeležilo plebiscita o samostojnosti Slovenije, kjer jih je 95% glasovalo za samostojnost. Pol leta kasneje je državni zbor 25. junija 1991 sprejel temeljno ustavno listino o samostojnosti Slovenije in deklaracijo neodvisnosti, s katerima se je Slovenija de facto odcepila od Jugoslavije. S tem dnem smo Slovenci prvič v zgodovini pridobili lastno državo.
S tem dnem smo prvič bili gospodari lastne usode. In s tem dnem se je začel tudi izbris. Niko Jurkas, izbrisan 26. februarja 1992, sicer rojen v Zagrebu, a v slovenski družini in je v Sloveniji živel celo življenje. Ja, leta 1992 sem imel firmo in zaposloval kar dovolj ljudi. V lastnem podjetju je delal na črno 5 let in si vsaj lahko zagotavljal preživetje. Enega zaposlenega je moral zaradi neurejenih dokumentov odpustiti. Šele leta kasneje je izvedel, da je obema življenje obrnil izbris. In sem imel poslovno potovanje v Moskvo in sem želel staro jugoslovanski rdeči pasus zamenjati za slovenskega. Na brežiški občini, takrat je bila še vedno občina, so se malo čudili, kako to, da nisem tam bil nobenim zaveden. Čeprav so me te ljudje in jaz njih poznal od malih nog, ker so se malo kar norčevali, kdo pa si, kaj pa si, nimamo te evidenci, kako nimate, kje si pa rojen? Ja, rojen sem v Zagrebu, ja pa 5krat v Zagrebu, boš tam dobil vse. Ne moreš to dojeti, ker naenkrat hodiš tukaj v šolo, hodiš v Ruku, slovensko, nikoli nisi nekje druge živel in je me kar neki pav. Po izbrisu je bil 10 let brez osebne in zdravstvene izkaznice, brez vozniškega izpita. Državni zbor je poleg temeljne ustavne listine in deklaracije o neodvisnosti sprejel tudi vrsto zakonov, ki so stopili v veljavo na dan državnosti leta 1991. Od teh je za izbris najbolj ključen zakon o državljanstvu. Ta v 40. členu prehodnih določb določa, da državljani drugih jugoslovanskih republik lahko zaprosijo za slovensko državljanstvo v roku 6 mesecev od začetka veljave zakona, vkolikor so imeli 23. decembra 1990 status stalnega prebivalca. Že tu zakon od možnosti za pridobitev državljanstva izključuje 2 vrsti ljudi. Najprej tiste, ki so si morda uredili stalno prebivališče med 23. decembrom 90 in 25. junijem 91 in pa tiste z običajnim prebivališčem, ki so zgolj živeli in delali v Sloveniji, vendar niso bili stalni prebivalci. Na podlagi 40. člena zakona o državljanstvu je približno 173.000 ljudi oddalo vlogo za državljanstvo. Od tega je bilo približno 2400 prošenj zavrnjenih, okoli 24.000 stalnih prebivalcev pa prošnje sploh ni oddalo. Kritiki razsežnosti in krivičnosti izbrisa tukaj ponavadi poudarijo, da teh 24.000 ljudi ni priznavalo slovenske samostojnosti in zaradi tega niso oddali te vloge. Poleg tega, da to dehumanizira izbrisane, tudi preprosto ni res. Razlogi za neoddajo vloge so bili različni od posameznega primera do drugega posameznega primera. Nekateri niso oddali zaradi nejevoljnosti, nekateri niso bili obveščeni, da to morajo sploh storiti, nekateri pa niso oddali zaradi splošne zmede. Peščica tudi zaradi oporekanja slovenske samostojnosti. Notranje ministrstvo, ki je izbris izvršilo, pa nobenega od teh ljudi ni obvestilo o morebitnih posledicah neoddaje vloge. Posledicah, ki si jih ni moral predstavljati nihče. 26. februarja 1992 je 26.000 stalnih prebivalcev v Republiki Sloveniji, ki niso oddali vloge za državljanstvo oziroma jim je bilo državljanstvo zavrnjeno, pravno postalo tujcev in prišlo pod pristojnostjo zakona o tujcih. Ta zakon za njih ni imel nobenih posebnih ali prehodnih določb, kar je pomenilo, da so pristojni organi vso njihovo dokumentacijo po hitrem postopku premestili iz registra stalnih prebivalcev v register tujcev. Temu dejanju danes pravimo izbris. S tem, ko so bili izbrisani premeščeni iz registra stalnih prebivalcev v register tujcev, so izgubili temeljne pravice, ki so jih do takrat uživali. Si lahko predstavljate absurdnost te situacije? Lahko si desetletja živel in delal v tej državi, samo zato, da si čez noč postal nelegalen tujec. Ko so upravne enote poklicale izbrisane, naj si uredijo dokumente, so jim uradniki pred očmi raztrgali edino dokumentacijo in edine dokumente, ki so jih imeli. Med izbrisanimi je bilo 5000 otrok. Poleg tega, da izbrisani niso več smeli prejemati pokojnine, delati in živeti v lastni hiši, niso niti morali teh 5000 otrok pošiljati v šole. In teh 5000 otrok je v naslednjih 7 letih izgubilo ključna leta osebnega razvoja in intelektualnega razvoja.
Nekateri izbrisani oziroma večina izbrisanih še danes nima urejenega statusa stalnih prebivalcev, kaj šele državljanstva. Čeprav so bile prve pobude žrtev izbrisa vložene na ustavno sodišče že leta 1994, je sodišče z odločbo označilo izbris kot nezakonit in protiustaven šele leta 1999, 7 let po izbrisu. Rezultat te odločbe ustavnega sodišča je bilo sprejetje zakona o urejanju statusa žrtev izbrisa, ki je v teoriji omogočal ponovno pridobitev statusa stalnega prebivanja vsem, ki so ga imeli 23. decembra 1990 in ga zaradi izbrisa izgubili. Vendar pa je ta zakon izbrisanim omogočil pridobitev dovoljenja za stalno prebivanje le za naprej, kar pomeni, da ne naslavlja nezakonitega stanja, v katerem se je za 7 let znašlo 26.000 izbrisanih. Na pobudo Društva izbrisanih prebivalcev Slovenije je ustavno sodišče leta 2003 izdalo še eno odločbo, ki se je nanašala na odločbo iz leta 1999. Ta je prejšnjo odločbo razveljavila in določila, naj se izbrisanim prizna status stalnega prebivanja od dneva izbrisa dalje. Je pa ta odločba sprožila tudi burno debato, ki je privedla do referenduma aprila 2004 proti njej, katerega se je udeležila manj kot tretjina prebivalstva. Kljub majhni udeležbi pa je vseeno obveljalo, da je 94% udeležencev glasovalo proti sprejetju zakonov na podlagi te odločbe. V tem času se je zgodilo tudi veliko napadov na izbrisane in njihove zagovornike. Nacionalistični politiki so trdili, da bi vrnitev stalnega prebivanja izbrisanim le nagradila lažnive agresorje, ki da bi zahtevali odškodnine v več 100 milijardah slovenskih tolarjev. Prav ta rasistična retorika je pripomogla k zmagi Slovenske demokratske stranke na državnozborskih volitvah leta 2004. Izbrisani strani države naslednjih 8 let niso dobili nič. Evropsko sodišče je leta 2012 razsodilo, da je slovenska vlada leta 1992 kršila človekove pravice izbrisanim. Takrat je vladi naložila, naj ta pripravi mehanizem za povračilo odškodnine izbrisanim osebam. Zakon o povračilu odškodnine izbrisanim je slovenska vlada pripravila leta 2013, vendar je ta stopila v veljavo šele leta 2014 in nehala veljati leta 2017. To pomeni, da so izbrisani imeli 3 leta časa, da zaprosijo za odškodnino od države. Najvišja možna odškodnina je bila 50 evrov za vsak poln mesec izbrisa in v praksi nihče ni moral prejeti več kot 9000 evrov za 7 let trpljenja in življenja na črno v lastni državi. V času raziskovanja te teme mi je ostalo veliko vprašanj, ampak mogoče najpomembnejše mi je, zakaj? Kako je lahko slovenska družba dopustila tako izbris kot tudi sovražen diskurs do izbrisanih tako dolgo? Izbris je za slovensko javnost ponavadi eno od 3. Napaka, administrativni lapsus ali, v manjšini javnega mnenja, administrativni genocid. Za dobro večino prebivalstva lahko rečemo, da sledijo patologiji organizirane nedolžnosti, prepričanje, ki ga zasledimo tudi pri drugih postjugoslovanskih narodih v njihovem odnosu do svojih vojnih zločinov. Navsezadnje smo mi tisti, ki smo bili tekom zgodovine zatirani strani večjih sil in zato, ker smo bili žrtve zatiranj, sami ne moremo biti zatiralci. Slovenci smo bili žrtev raznih totalitarizmov in izkoriščanja tudi v SFRJ, za kar so nas tudi napadli, ko smo se želeli odcepiti in tako dalje. Vse to se zlije v organizirano nedolžnost Slovencev in tudi drugih postjugoslovanskih narodov, zaradi katere izbris in drugi zločini etnonacionalizma verjetno nikoli ne bodo videni v svojih polnih razsežnostih. Kot sem rekel na začetku, priznati izbris pomeni priznati zatiranje, v katerem smo bili soudeleženi skoraj vsi. Za mano je nekoč stala avtonomna tovarna Rog. Ta je bila pred 2 leti porušena vred z osebno lastnino vseh, ki so v njej od leta 2006, se pravi od začetka avtonomne skupnosti, našli zatočišče. Če vprašate mestno občino Ljubljana, v času evikcije v Rogu ni prebival nihče. V tem smislu je mestna občina izvedla svoje vrsten izbris vseh društev in vseh porabnikov avtonomnega prostora. Ampak največja ironija vsega skupaj je, da kmalu bo tu stal kulturni center Rog in pred njim tako imenovani park izbrisani.
Na samem parku bo tudi stal spomenik namenjen vsem žrtvam v obliki mehkega čaja. Ko sem se pogovarjal s kolegi v zvezi s postavitvijo tega spomenika, nisem naletel na neko nestrinjanje glede samega spomenika in njegove postavitve. Vendar je moje osebno mnenje glede tega, da v bistvu je spomenik odraz podobnega determinizma, kot ga imajo tisti, ki izbrisane označujejo za izdajalce slovenske samostojnosti. Kako je pravično od nas, da vseh 26.000 izbrisanih predstavimo z eno za nas tujo črko, namesto da bi jih obeležili kot to, kar so, kot ljudi. In dokler tega ne bomo storili in dokler ne bomo izbrisanih obravnavali kot takšne, izbrisani ne bodo nikoli pase tema, ampak grd madež na naši vesti in zgodovini. Hvala za pozornost. No pa smo. To zdaj snemam na koncu videomontaže. Rad bi izpostavil, da pri tej temi gre preprosto za čisto preveč malih podrobnosti, ki jih absolutno ne morem stisniti vseh v 20-minutni video, brez tega, da naredim video neizmerno dolgočasen. Tako da, če vas zanima bolj podrobno, si prosim preberite vire, ki sem jih citiral v opisu in ki so tekom videa označeni tu zgoraj. Poleg tega pa bi se rad zahvalil vsem, ki so pomagali pri izdelavi tega videa. Najbolj bi se rad zahvalil Matiji. Brez njega in brez njegove opreme bi kvaliteta tega videa bila 100-krat slabša. Poleg tega bi se rad zahvalil tudi Kristjanu, ki je podaril svoj glas za Jožeta Pučnika in pomagal pri določenih delih videomontaže, in pa Srdžanu za izdelavo odličnega thumbnaila tega videa. Drugače pa bi se rad zahvalil tudi vam, še enkrat, da ste prišli do konca in da ste si ogledali ta ekstremno izčrpen video o ekstremno izčrpni temi. Ampak obljubljam vam, da imam zdaj v prihodnosti načrtovane malo lažje, malo bolj zabavne vsebine, tako da če vas zanima to videti, se prosim naročite. Sicer pa mi lahko pomagate s tem, da mi poveste svoje mnenje o izbrisu ali o tem videu v komentarjih. Jaz se bom trudil na čim več odgovoriti, Bog mi pomagaj. Drugače pa mi pomagate tudi s tem, da ta video delite. Delite ga s svojo družino, s svojimi prijatelji, z ljudmi, ki mislite, da rabijo to slišati. Delite s svojim življenjskim partnerjem, če želite biti samski. To je pa to v bistvu. Tako da hvala še enkrat in se vidimo v naslednji vojni. Čau!